Dobro večer vsem skupaj. Res bom povedal pravljico, je pa tudi res, da ne bo to moja, niti izvirna, ampak najbolj pravljica, ki jo že poznate. To je stara ruska pravljica o repi. Zelo kratka. Dedek in babica spomladi posejeta repo, celo pomlad, poletje in jesenjo negujeta in jeseni je pridelek gromozanski. Dedek je prvi, ki se v junačin odpravi spuliti to repo, pa ne more nič, tako da pokliče babico. Pride babica, pomaga, skupaj vlečeta, ne pomaga. Na pomoč pride še vnučka, kužak, muca. In na koncu tista, ki prevaga, da se končno repa lahko izpuli, je mala miška. Nekaj vas prosim, a lahko za trenutek postanete babice, vzamete svoje police eno lonček in spravite tale občutek, ki ga imate zdaj v ta lonček in dobro zaprete. Imate? Lahko nadaljujem? Dobro. Tale trenutek zdaj je zame ključni trenutek, če se postavimo v vlogo učitelja književnosti. Kaj zdaj, ko povem zgodbo? Kaj zdaj? Ponovadi naredim to. A kdo med vami pozna Vladimirja Propa? In če ga pozna, a mi lahko prosim pove, katere funkcije Vladimirja Propa prepozna v tej bajki. Stop, spet se zamrznite, a lahko spet postanete babice, povzamete drugi lonček, pa spravite to, kar je zdaj. Vse te poglede dol, prekrižene roke, vse tole v tale lonček. In fino ga zaprite. Oba lončka bomo potrebovali, ne jih založiti, prosim. Okay. To sem delal, ja. In še delam včasih. In potem razpravljamo, veste, ta pravljica ima zelo veliko različic, z različnimi junaki, analiziramo, govorimo tak junak, on junak, ampak z vsemi temi so nosilci funkcije, ki jih lahko prepoznate in ki jih je izumil ruski strukturalizem in tako naprej in tako naprej. Poln sem tega. Pa ni bilo vedno tako. Če se vrnem daleč, daleč nazaj, takrat, ko sem se prvič srečal s knjigami, lahko rečem pravzaprav, to je bila ena sama lepa, velika pozitivna izkušnja. Tisti trenutek, o katerem sem govoril, sem imel vedno pripravljen odgovor. Ko se je zgodba končala, sta bila v bistvu dva odgovora. En je bil še enkrat, drugič pa še eno. Ni bilo sicer čisto tako preprosto, ne? Bom potem malo pozneje povedal, začetek je bil težak, to kot je vedno. Ne, če bi me poznali takrat, najbrž ne bi mogli presoditi, kaj bo iz mene. Namreč prvič, imel sem hude težave z branjem. Ko govorim hude težave, to so bile res težave, ker so razmišljali o mojem prešolanju v šolo, kjer bi zmogel. Danes sem doktor književnosti. Drugo, strašno rad sem imel klobase. Danes sem vegetarijanc. No, ampak tako sta bila moja teta in stric tako bistroumna, da sta te dve stvari povezala, hvala Bogu, tako da sem šel lahko po poti naprej in sta me učila književnost tako, da sta mi počasi rezala klobaso. In jaz sem se začel ukvarjati s tistimi žužkimi, črnimi žuželkami na belem papirju. Potem pa same lepe izkušnje. No, povem, jaz sem bral in požiral zgodbe brez problema. Tako kot sem malo prej pomislil, danes boste slišali veliko zgodb, pa to niti vam najbrž ne predstavlja težave. Slišite eno, pa greste lahko že k drugi. Tak sem bil jaz takrat. Šel sem v knjižnico in šel iz knjižnice. In knjižničarki se je to zazdelo enkrat sumljivo. Ne? To je bilo pa res preveč. Ker v torek skupam odit, v četrtek pride s tistim kupom nazaj vzeti nov kup, po petek ga pride že zamenjati. To je neka goljufija. Nekaj se zafrkavam. Je rekla enkrat stop. Klemen, se boš pa malo ustavil. Prosim, pa je vzela knjigo. Nikac je bila prva knjiga. Ne vem, če ga poznate, tak mali mejhen lump, ki ga zagode vsem naokrog. In prišla, povej zgodba o fotografu. Vam povem, sem jo povedal s fotografskim spominom. Od takrat naprej sem imel licenco za sprehajanje z velikimi kupami knjig gor in dol, kot sem sam živel. In malo mi je šolska knjižnica postala premehna, Karli, Maj, Žil, Verni, vsi ostali so šli skozi moje roke. Šel sem v krajevno knjižnico in se spomnim trenutka ponosa, o ponosu danes namreč govorimo, ne? Ko je knjižničar ni vzel več moje knjižice, ki ni je potreboval več, ker je znal mojo številko na pamet. 232, če dvomite. Delavska knjižnica, 5419. Tudi kmalo. In tako naprej.
Srednja šola, moja draga profesorica za književnost, je imela prvo uro pri slovenščini en tak test za vse naše male fazančke, ko smo prišli. Eno to zato, da je malo preverila, koliko znamo, drugo pa najbolj zato, da bi nam pokazala, koliko še ne znamo. In sicer je na tablo na eno stran napisala imena avtorjev, na drugo stran pa imena naslova oziroma literarnih junakov in pokazala kredo in rekla, no, kdo bo prišel, ne poveže. Sem prišel gor, vzel kredo in Shakespeare, Hamlet, vse ostalo sem imel pač prebrano. Kar prosim, da ne bo kdo zaključil, sploh če moja profesorica slučajno tukaj, da tiste 4 leta nisem užival ali da nisem zvedel kaj novega. Krasno je bilo. Ampak to sem imel že prebrano. In ko sem zaključil srednjo zdravstveno, sem nač hodil, sem se vpisal na filozofsko fakulteto. In to z enim strašnim ponosom. Ne vem, če se spomnite, takrat smo imeli še zdravstvene izkaznice, take papirnate, in tam so dali žig, tam je bila filozofska fakulteta. Jaz sem to nekajkrat na dan odprl. Ker to sem izdelal, tam bo pa svetišče moje književnosti, tam pa končal, tja jaz spadam. Tam ne bo več tega mojega delovskega okolja, veste, kak branje spet ni bilo tako zelo podprto. Če beraš tisto okolje, ki res izhajam, je to pomenilo dvoje. Delaš se fin in drugič izogibaš se delu. Če vam povem iskreno, nisem še čisto nehal verjeti temu. In tam na fakulteti se je pa začelo. Poznate to sliko, spet se vračamo pravzaprav na začetek. Če jo ne poznate in če ne veste, o čem govorim, odprite malo oni drugi lonček. Pa ga povohajte. Pa vam bo povedal, tole teoretično, preveč ne bom v tej teoriji, zato ker namreč to sedi kakšen psiholog in v tej stvari bo toliko napisanega, da vsak ima svojo teorijo, bom jaz pač povedal nekaj svojega, takega čisto skupnega, da bo čim manj prepira. To je sram. Namreč, na prvem predavanju nam je zdravni profesor književnosti rekel takole. Tukaj bomo študirali književnost. Ampak če mislite, da to pomeni, da se bomo drugemu zjokali na ramenu, ker nas je knjiga tako ganila, se motite. In moja reakcija takrat je bila, ja, seveda, ne, tukaj književnost preučujemo, tukaj je literarna zgodovina, literarna teorija, tukaj, seveda, tukaj doživetja nimajo kakšnega posebnega pomena. In tam mislim, da se je začelo. Sram, na kratko, je tisti, ki me je zablokiral. Poskusite zdaj odpreti tale drugi lonček, pa vam povem nekaj, ne boste ga mogli odprti. Ker to je značilno sramu. Ko je enkrat notri, zelo, zelo težko pride ven. V tem se loči od krivde, nekaj sem ga polomil, to lahko popravim. V tem se loči od nerodnosti, sedaj ga imam zaprto, se upravičujem. Nekaj se nam zgodi javno, pri sramu pa ne. Sram je pa nekaj, kar mi mislimo, da nihče ne sme izvedati, ker je nekaj tako hudo narobe z nami, da če bodo izvedeli, je z nami konec. In mislite, da sem se javil tako v predavalnici pa rekel profesorju, pa zakaj? A ni tema književnosti to, da preberemo zgodbo, pa se smejimo, jokamo? A ni to bistvo? A bi lahko poveste, zakaj to ne bi bilo bistvo? Zakaj je bolj pomembno, a je napisano za analitično pripovedno tehniko ali sintetično pripovedno tehniko? Vseda ne bi što to pomembno, ampak ne vem, če je res tako pomembno, da vse ostalo izgine. Če sem imel še kakšen dvom v to, da je to res, sem doživel po končani diplomi, ko sem želel postati mladi raziskovalec, imel sem končan magisterij, imel sem napisano knjigo, imel sem nagrado slavističnega društva za magisterij. Bil sem tako kot en pav, sem rekel, tole, to meni pripada. Jaz imam točk toliko, da se dela humus iz tega in to bodo prepoznali. Zadnji na lestvici sem bil. In to imeli ljudmi, ki niso imeli knjige, niso imeli magisterija in niso imeli nagrade slavističnega društva. Veste zakaj? Naslov je dobil nič točk. To je biblioterapija. Bistvo biblioterapije je ravno doživljanje ob knjigi. Tisto smejanje in jokanje, o katerem sem prej govoril. In takrat sem se vprašal, pa kaj se dogaja z nami? Kaj je s to književnost? Kaj je s tem? Zakaj sem jaz vhodil v knjižnico in učil knjižničare številke moje izkaznice? Pravljica v repi drugič. Pa prvič sem vam povedal, prvo pravljico bi vam zdaj najbolj povedal tako, kot bi povedal Vladimir Prop. Potem pa sem seveda šel v šolo in hvala Bogu sem imel učence, ki so me naučili drugačne pravljice in drugačnega pripovedovanja. Sem hotel ali pa ne. In to zelo hitro. Namreč, ko sem bil še v tretjem letniku, sem potreboval denar, šel na srednjo trgovsko šolo, smer prodajalstvo, to je triletni program, in začel
kot je pogled, kot je Katja prej rekla. Ne, polni smo znanje, zdaj vas bom naučil, kdo je bil Homer, kdo je bil Shakespeare, znali boste. Ja pa ja. Čez en mesec je bila situacija taka, da mi se mi zdelo, da je prestala samo ena metoda, da jih prisilim, da kaj zapiše v Shakespeare in Hamletu, da jih s pištolo na glavi prisilim, da kaj zapiše. Ampak sami veste, da je to zelo kratkoročna metoda in da ne bi nič dosegla. In se znašel pred tem, da pustim svojo misel na pedagoški poklic. Kot vsi v takih trenutkih seveda pomislimo, mogoče pa ni nekaj narobe z njimi, ne nekaj narobe s Shakespeareom, ampak mogoče nekaj, mogoče moram pa jaz nekaj spremeniti. In sem jih začel poslušati. In sem ugotovil, da notri vlada nekaj, čemu moram prisluhniti. Njihovim problemom, pa potem šele začeti s književnostjo. Njihov, recimo, glavni problem takrat je bilo nekaj, kar je danes skoraj trendovsko. Biti čefur. Tam je bila strašna napetost. Razred je bil razdeljen med čefurje, pa ne čefurje. Tako da sem se odločil tvegati. Odločil sem se svoj sram, prav bo pa nekaj narobe z mano, ne mislil, da je kaj narobe z mano, pač bom tvegal. In sem dal spis, jaz sem čefur. Pustimo zdaj Hameta za nekaj časa. Pa spis modern človek in Hamet. Dejmo, jaz sem čefur. Veste, kakšne spise sem dobil? Jaz sem to bral spis za spisom. En je bil napisan cirilici, en je analiziral pesmi Bora Đorđevića. Tisti najbolj šokanten je napisal, recimo, da mu je bil David, ki je napisal svoj nočni pohod po Ljubljani. Bil je namreč, ko bi rekel, pravi čefur in bil je ponosen na to. In ta pohod je bil pohod, bi rekel, skozi kazenski zakonik. Pretepanje ljudi, kraja trave, piti alkohola, in še kaj zraven, kar niti ne bi minil. Ampak zgodba je bila, če bi rekli, pa brali kot zgodbo, kot literaturo, ena A. In od takrat naprej, po tej zgodbi, ko sem mu dal petko, jaz ti s njim nisem več težav. In smo lahko začeli tudi s Hametom. In leta pozneje sem ga srečal na Fužinah, to ni njegova slika, delal je v trgovini, ne tisti trgovini, v kateri mi je pisal, ne vem, če poznate Miško na Strliški, to je bilo včasih 24-urna trgovina, kjer se je on pretepal ljudi, ki so stopili ven in mi je imel, kar je pač potreboval. Zdaj je on delal v tej taki trgovini, 24 ur. Jaz sem prišel tudi malo vesel, to je bilo petek zvečer, velik zjutraj, in kupujem tist kruh in delo mi je dal. Pa še, gospod Vah, ste to vi? In sva se tako izpoznala. Zdaj ne vem, če sva še vmes kaj govorila. Samo šel sem iz trgovine, pa se vrnil, pa sem rekel, David, vse pred tvojo trgovino pa nikogar ne pretepa, a je tako? Pa je rekel, ne, nikogar. Se šel domov, kruh pa delal sem pa pozabil. Moj drugi učitelj, oziroma bolj rečena učiteljica, me je učila še en korak naprej. Vsaj, kaj delati s tem svojim sramom? Kdaj postati ranljiv, kdaj tvegati, kdaj pustiti vse Hamlete ob strani in jeti kot človek tja notri. Ne gledam to, kaj se bo zgodilo. To je bila oseba, ko sem jo spoznal lansko jesen in ob njej sem se počutil, tega vam skoraj ne znam pojasniti, jaz kot kratko, najbolj debel, najbolj plešast, najbolj brez zob, najbolj grd, vse, kar hočete, najbolj suh, najbolj nemogoč, s katerim je lahko najbolj narobe, kar si morate misliti. Dostikrat razmišljam, koliko me je stal mene tale psihoterapevtski študij. Ste veliko, prek 10 000 evrov. Ampak v tistem trenutku se mi je zazdelo, če tega ne bi imel za sabo, dal bi še 10 000, sam da bi to preživel, ker so bili tako težki občutki. In takrat je seveda prišel eno naključje, tako srečno, namreč v Ljubljano je prišel Marko Conwell. Marko Conwell je ameriški gestalt psihoterapevt. Jaz sem šel takoj na njegovo delavnico, s tem povezavi. In tam je povedal tako lepo zdravilno zgodbico. Namreč o enem svojem primeru. Otrok, približno 11 let je imel, je sanjal po noči, da spi svojo mamo. A se postavljate, fant sanja to. Kaj bo naredil? To, kar smo mi naredili. V en kozarc zapret in tega ne več odpret nikoli pred nikomer, še najmo pred svojo mamo. Ta fant je imel pa ene izjemne sposobnosti. Ne vem, kje jih je dobil. Veste, kaj je naredil? Šel je k svoji mami. In je povedal, mama, veš, kaj sem jaz sanjal. Ko je mama to slišala, se predstavljate, če bom tu bil otrok, bila iz sebe, koliko je bil on, in sta šla k očetu in oče je bil iz sebe. A vidite, ima zdaj to zgodbico. En prime za repo, drugi prime.
Oče ni vedel kaj, mama sta se usedla, kaj bova naredila in šla sta psihoterapevtu, temu Marku Conwellu. Ne, pomagajte, povedite, kaj sin sanjal, kako ne to rešimo. Ne želimo, da to še sanja. Vsi skupaj. Kaj je naredil Marko Conwell? Kaj ne naredim? Takega primera ne znam rešiti. In je šel naprej. Lahko bi rekel k miški. Supervizorju. To so ljudje, ki psihoterapeutom priskočijo na pomoč, oziroma katerim pač morajo hoditi, da se pogovorijo o takih situacijah. In kaj je naredil psihoterapeut? Tudi ne vedel, kaj ne naredi. Ampak nekaj je pa vedel. Opazil je, kaj se dogaja. Najprej je bilo dečka sram, ker je sanjal to. Potem je postal mamo sram. Potem je postal očeta sram. Potem je postal Marko Conwella sram. In na koncu je supervizora sram. In rekel, vidiš, kaj se dogaja? Sram je zelo nalezljiva stvar. Se pravi, stvar učitelja ni samo to, da zazna, kje s sabo ni v redu, kje misli, da je narobe. Ker bodo to, mimo glede, to veste sami, če ste v prosveti, zaznali tudi učenci in naredijo dvoje učenci takrat. Ali so tiho in o tej temi nikoli ne bodo spregovorili, s čim jih na nek način cenzuriramo in blokiramo, ali bodo pa rekli, tukaj ga boli, tukaj ga dejmo. In bodo to delali, dokaj ne boste razmišljali o pištoli. Ne? Ta zgodba je bila za me tako zdravilna. Ker v tistem trenutku mi je to breme padlo na kraj, sem rekel, mogoče sem pa jaz samo en v tej verigi. Mogoče pa se nekaj takega zgodilo, zaradi česa se jaz počutim kot najbolj gnilo bitje na tem svetu. Mogoče pa čas, da se vrnem k nej, pa je to povem, kako se počutim. In to sem naredil. In sem ustrajal. In Junija enkrat me je poklicala, povabila na čaj in povedala svojo zgodbo. Te zgodbi seveda ne morem govoriti. Lahko vam pa povem, da mi je v trenutku postalo jasno, zakaj sem se počutil tako, kot sem se počutil. In bila mi je dragocena učiteljica, da vem danes, ko stopim v razred, ko se včasih počutim tako, kot se počutim, da ni nujno, da je moje in da je dobro, da sem pozoren. Od kje prihaja, kakšno repo sem pograbil in odkot se to prenaša. En droben primer, ki se je ravno kar zgodil, ko sem se zmišljal. Poznate človeka? Marcel Proust. Ja, v rokah držim lepo Magdalinto. Če ste tole imali v šoli, najbolj se spomnite. Če pa ne, vas ne bo sram. A prav, razen, če ste profesor slovenščine. Te Magdalince on nekoč jedel, ko je bil odrasel in so ga povrnili nazaj v spomine. Spomnil se, kako je bil pri svoji teti, kako je jedel in pomakal te Magdalince, te piškotke v čaj. In šlo je za en vrste nehotni spomin. No in recimo, jaz sem zadnje leto zelo intenzivno delal pri sebi o reinkarnaciji, o pojmu reinkarnacija. Veste, kaj se je zgodilo? Prvič do zdaj, ko sem ta pojem razčistil, ko smo delali Marcela Prusta in ta odlomek, ko sem jih vprašal, na kaj jih Magdalenca spomnil, gospod profesor, reinkarnacija, kaj pa če se spomni še iz prejšnjega življenja? Da takrat, oprostite, nihče me ni tega vprašal. In ne dvomim, polno takih primerov imam, ko mi tukaj nekaj razčistimo, ko mislimo, da ni nič narobe z nami, če o tem nečem razmišljamo, se nekaj sprosti, odpre en prostor. In krati moramo biti pozorni tudi na prostor tudi. Moj zaključek, tole bo konec, ampak jaz sem vsem vrnil na začetek. Namreč rekel sem, da ne vem, kako ne zaključim zgodbo. Ali ne jo analiziram, ali ne jo preprosto zaključim. In ko sem razmišljal o tem predavanju, sem pravzaprav podvomil, a je to sploh predavanje oziroma govor, kjer sem vam podal analizo. In bolj sem razmišljal, bolj ugotavljam, da je to samo zgodba, ki sem vam povedal. In naprosim, kot tako vzemite. Če ne morete, odprite spet prvi lonček. Hvala.